Dobro večer. Predsednik vlade v odstopu Marjan Šarec in njegov zdravstveni minister Aleš Šabeder še naprej pozivata k prenehanju sejanja strahu zaradi grozeče epidemije novega koronavirusa. V zdravniški zbornici medtem obžalujejo, če je zaradi pomankljive komunikacije prišlo do napačnega razumevanja njihovega delovanja in obljubljajo, da bodo naredili vse, da bi pomagali pri zajezitvi širjenja virusa. Mnenja so se danes iskrila tudi na nujni seji odbora za zdravstvo v državnem zboru. No, medtem pa v Sloveniji še vedno ni potrjene okužbe z novim koronavirusom. Danes do 12. ure so pristojni opravili 218 testiranj, vsa pa so bila negativna. Danes o vzrokih za paniko in kako je država dejansko pripravljena na koronavirus s poslanko Slovenske demokratske stranke Jelko Godec. Najprej pa prispevek. Zakaj je v Sloveniji tako malo ljudi testirano na okužbo z novim koronavirusom in zakaj ni predvideno, da bi vse bolnike sprejela izključno ena bolnišnica? Poslanci so na današnji seji odbora za zdravstvo zahtevali odgovore od strokovnjakov. Ker imamo že tretje nadaljevanje, najmanj kar je, bi pričakoval, da v teh tretjem nadaljevanju najmanj kar je, da bi imeli vsaj kakšen primer koronavirusa, ki ga hvala Bogu na srečo še nimamo. Kar pa seveda ne pomeni in ne verjamem, da bomo temu se preprosto izognili. Dejstvo je, da toliko kot je bilo v zadnjem času ob medijih, mediji pravzaprav protekmujejo in vsak večer dobesedno napovedujejo ali pa na radiju zjutraj, ko sem peljem v službo, se začne prvi stavek, nimamo še virusa. Poslanec Jani Möderndorfer je tudi danes kritiziral posameznike iz SDS, ki so v zadnjih tednih opozarjali, da Slovenija ni ustrezno pripravljena na morebitno pandemijo novega koronavirusa. Nikoli nisem niti pomislil, da Slovenija z tistim naborom možnosti, ki jih ima na razpolago in znanjem, in vedenju o takšnih težavah, kadar nastopijo, pa ne samo ob koronavirusu, ob katerem koli težavi, ki bi nastopila, verjamem, da v ozadju se stvari pripravljajo tako primerno, da lahko rečem, da ne rabimo delati panike še mi v državnem zboru. Kdo pravzaprav zdaj dela paniko? Vidimo, da zadeve se počasi dejansko umirjajo, daleč od tega, da bi bili še na popolnoma varnem bregu, ampak kot kaže je sistem, glede na to, kakšen je v celotni Evropi, odreagiral pravilno in zajezil. Zdaj, zakaj v Sloveniji se ta virus ni pojavil? Ne vem. Ostre puščice so bile usmerjene tudi v zdravniško zbornico Slovenije. Predsednica Zdenka Čebašek Travnik je namreč prejšnji teden dejala, da je zdravnike zaradi novega koronavirusa strah, ker ni na voljo dovolj zaščitne opreme in tudi ne jasnih navodil. Seveda ne obsojam vse daleč od tega, vendar vodstvo se je zagotovo najmanj, kar je neprimerno obnašalo in neprimerno vedlo ob situaciji, ko je začela postavljati vprašanje, kot da stvari v Sloveniji niso urejene. To ne pomeni, da zdravniška zbornica nima pravice spraševati posamezne organe v državi, vendar zagotovo ne na način, da je to javno in da deluje konfuzno in da seveda nekateri posamezniki celo zlorabijo situacijo in začnejo to situacijo zlorabljati. Poslanka SDS Alenka Jeraj je omenila vprašanje števila testiranih na okužbo z novim koronavirusom. V Sloveniji so namreč do zdaj opravili komaj 200 testov. Če nimamo še primera, pa se bojim, da ga imamo, ampak da ga nismo testirali, kar se mi zdi večji problem. Torej, splošno mnenje je, da je premalo informacij, tako govorijo, tako zdravniki, tudi mene so klicali splošni zdravniki naši in tako naprej. Zbornica je na to opozorila in govorita, ne, da se, tako kot je gospod Šarec rekel, da se zdravniki bojijo koronavirusa, je malo, bom rekla, deplasirano. Zdravniki so samo opozorili na to, da nimajo informacij in da nimajo zaščitne opreme. Ker oni bodo tisti, do katerih bodo bolniki prvi prišli in tako kot je bilo rečeno, nač nam ne koristi, če nam bodo potem zdravniki zboleli, ker ne vem, kdo bo potem zdravil te naše bolnike, tudi če ni koronavirus tako smrten in tako nevaren, kot nekateri pravite. Kar se pa tiče neprimernega reakcije zdravniške zbornice in pa tudi nekaterih zdravnikov, ki so pisali pisma, pa verjetno tudi kolega Jani ve, da po kodeksu zdravniške etike so zdravniki dolžni opozarjati na različne odklone in nevarnosti, ki se srečujejo pri delu,
ki jih ovirajo tudi pri tem, da bi normalno zdravili bolnike. Tako da o neprimernem odzivu zdravniške zbornice in zdravnikov jaz tukaj ne bi govorila. Nina Pirnat z Inštituta za javno zdravje je pojasnila, da je manje brisov zdravemu človeku ni smiselno. Negativen bris bi namreč lahko pomenil lažno varnost in bi posameznik pozneje zbolel. Ne glede na to, ali gre za gripo ali pa gre za novi koronavirus, so pa ukrepi v tem trenutku za preprečevanje popolnoma enaki. Samo zaščitno vedenje, ne hoditi na mesta, kjer se zbira veliko ljudi, zlasti, če smo bolniki, ki imamo kronične bolezni, bolezni srca in ožilja, po kakšnih operacijah, potem boleznih dihal in pa seveda ne hoditi kamorkoli, če smo bolni, ko kašljamo, kihamo in podobno. Državna sekretarka Simona Repar-Boranšek pa med tem ustraja, da je stroka tista, ki je definirala, kako se bo ravnala v Sloveniji. Tako naj bi prvih nekaj primerov sprejela infekcijska klinika. Dogovorili pa smo se, da danes imenujemo pravzaprav teh 16 kontaktnih točk s telefonskimi številkami in odgovornimi osebami in da danes prejmejo prav vsi izvajalci na primarni zdravstveni ravni to naše sporočilo, ki je za zdravstvene delavce in ki pravzaprav definira pot bolnika. Verjetno ste seznanjeni, da smo pač, da želimo pač, da pacient, ki misli, da bi lahko zbolel s koronavirusom, najprej pokliče svojega izbranega zdravnika in večkrat smo podarili tudi v medijih, da je pravzaprav prvi kontakt telefonski stik z izbranim zdravnikom. No, so pa v zdravniški zbornici danes obžalovali, če je zaradi pomankljive komunikacije prišlo do napačnega razumevanja njihovega delovanja. Obljubljajo, da bodo naredili vse, da bi pomagali pri zajezitvi širjenja virusa. Glavno ugotovitev vsaj v mojih očeh je to, da je ministrstvo v minulem tednu upravilo kar precej nalog, za katere smo jih prosili v prejšnjem tednu. In upam, da bodo ta obvestila tudi čim prej prišla tudi uradno do vseh nas. Druga stvar je, da se pripravljajo tudi prenovljena navodila oziroma sporočila za laično javnost, torej da bodo ljudje, ki imajo kakšnekoli zdravstvene težave, ki spominjajo na okužbo s koronavirusom, lahko že doma te informacije prebrali. Se vam zdi nenavadno, da glede na sosednje države, edino v Sloveniji še ni potrjenega primera? Ja, to je vprašanje, s katerim se ukvarjamo vsi. Ne vemo, ali je to povezano s tem, da je število testiranih premajhnih ali pa imamo doslej le srečo, da takih okužb ni. Čebašek Travnikova je še dodala, da bo prva naloga novega zdravstvenega ministra, pa v vsej verjetnosti bo to dr. Tomaž Gantar, reorganizacija ministrstva v komunikacijskem delu. Da bodo imeli za krizne razmere štab, ki bo sposoben javnosti posredovati ažurne informacije v vsakem hipu in da se bo ta na nje lahko zanesla. Zdaj pa z nami poslanka Slovenske demokratske stranke Jelka Godec. Dobro večer. Danes na odboru še naprej nekaj obtožb zlasti na račun Slovenske demokratske stranke, da širite panike in da iz koronavirusa delate politično vprašanje. Ja, zdaj, kadar se obravnava temo v državnem zboru, je vsekakor potem politično vprašanje in seveda politiki razpravljamo tudi na politični ravni. Kar se pa tiče širjenja panike, pa se mi zdi, da danes na odboru so širili paniko bolj strani, bom rekla, nekdanje ali koalicije v odhajanje, ko so govorili, kako primankuje živil v trgovini, kako ni mask in tako naprej. In še večjo paniko povzročali, mi smo bili predlagatelji sklica seje, mislim, da v začetku oziroma začetku februarja, to sejo pa smo sklicali trije poslanci in sicer kolega Trček iz Levice, kolega Lenart iz LMŠ in jaz kot poslanka SDS-a. Tako da tukaj ne gre za neko politično obračunavanje, želeli smo le konkretne odgovore na vprašanja, kje zdaj Slovenija glede zaščite koronavirusa je. Ste dobili odgovore na vaše vprašanje? Ja, moram reči, da so se odgovori spreminjali iz tedna v teden oziroma iz seje v sejo. Na prvi seji je recimo bilo rečeno, da so vse stopne točke za testiranje, to so vsi zdravstveni domovi, ne? Tega je ogromno. Potem smo v prejšnjem tednu poslušali, da je 55 stopnih točk. No, danes smo slišali, da je 16 stopnih točk.
Torej, tudi na ministrstvu nekako se prilagajajo oziroma vidijo, da stvari ne tečejo tako, kot so se oni zamislili. Predvsem tudi z tega, kar opozarjajo zdravniki na primarni ravni. Veste, če imate 55 stopnih točk, to pomeni 55 timov. To pomeni 55 zdravnikov, medicinskih sester in tako naprej. In seveda so ugotovili kar hitro, da tega kadra v Sloveniji ni. Oziroma, da ga ni toliko in zato je bilo potrebno 16 stopnih točk. Zdaj, odgovore na vprašanje, ali smo pripravljeni ali ne, ne, bomo pa po moje dobili takrat v tistem trenutku, ko bodo prve okužbe v Sloveniji. Ja, gospa Godec, ne, danes je bilo na odboru za zdravstvo govor o tem, zdaj pa smo pripravljeni na koronavirus, zdaj pa, če se zgodi, bomo ga znali obvladati. Kaj vam to pove? Je to že nekako bilo namigovanje, da je potrjen prvi primer ali ne? Mah, jaz ne bi rada ugibala ravno iz tega, da ne bi spet doobtožil, da gremo se neko širjenje strahu, ampak mogoče tudi besede sekretarke so bile v smislu, zdaj vemo, kako ravnati v prvem primeru in bomo vedeli, kako ravnati v naslednjih primerih. Lahko tudi to pomeni, lahko pa da ne. Jaz sem vesela, da ni še prvega primera in tudi upam, da ga ne bo. Nihče si tega seveda ne želi. Če pa bo razglašena pandemija strani Svetovne zdravstvene organizacije, potem pa mislim, da bodo še kakšni drugi ukrepi potrebni, ne samo ti, ki jih danes predstavlja ministrstvo in Nacionalni inštitut za javno zdravje. Ja, gospa Godec, ne, primere so potrdili na Hrvaškem, v sosednji Avstriji. Italija je država z največ okuženimi, pa tudi največ tistimi, ki so umrli v Evropi oziroma zunaj Kitajske. To nas lahko upravičeno skrbi, kako je mogoče, da v Sloveniji še ni potrjenega primera, pravi tudi Zdenka Čebašek, Travnik iz zdravniške zbornice. To se vsi sprašujemo, kaj je resnični razlog, da še ni primera v Sloveniji? Glede, ne bi rada špekulirala, res ne. Seveda se vsi sprašujemo, kako to, da še vsi krožijo različne šale o tem, da niti koronavirus Slovenije ne mara in tako naprej. Jaz res upam, no, da nam ne skrivajo stvari, ker to ni dobro za populacijo oziroma za ljudi, ker s tem se širi potem panika. Ne? Če nekaj prikrivaš, dobra je odkrita komunikacija, takojšna komunikacija. To so zamudili na ministrstvu, na vladi, že teden dni nazaj in zato je nastalo vse, bom rekla, takšna panika tudi med ljudmi. Jaz moram reči, da druge države, sama sem doživela, ko sem šla iz Slovenije, v prejšnji teden v Avstrijo, zastavitev na meji in vprašanje, odkot prihajate, kam greste, ali ste bili v Italiji. In to dela po besedah kolegice tudi na Šentilju in druge. Hrvati tudi to dela. Mi se s tem nekako še ne želimo ukvarjati. Zdaj veliko ljudi je prihajalo iz počitnic, ne, iz Italije, in z drugih območij, tako da jaz upam, da vsi tisti državljani, ki so prihajali iz teh območij, no, če ne drugače, če jih ni država pozvala, da so se sami pač testirali. Seveda pa je treba več testiran, eno ni dovolj. Ne? No se, gospa Godec, to je še eno politično vprašanje. Ne? Prejšnji petek je tudi naša televizija poročala, da je nastal 10-kilometrski zastoj tovornjakov vse od Obrežja pa do Brežic. Zaradi kontrole tovornjakov, odkot prihajajo. Ne? Se pravi, tudi Hrvaška je uvedla kontrolo na slovenski meji. Slovenija pa nima potrjenega primera. Ne? Bi morala Slovenija delati enako? Glede, odgovori so strani pristojnih, torej z ministrstva vlade NIJZ, da dokler ni potrjenega primera, so ti ukrepi nesmiselni. Zdaj, moje mnenje je, da bi bilo dobro preventivno ukrepati v smislu seveda zaustavitev na meji z čisto splošnimi vprašanji, ne? Ali ste bili na okuženem območju, imaš potem vsaj mogoče nekako sliko, odkot prihajajo ljudje, predvsem teh iz pač okuženih območij. Ne? Mogoče bi bilo smiselno, mogoče ne, težko presodim, ampak vlada se je očitno odločila tako, ker so ministri v Rimu sklenili, da pač se mej ne zapira in da tega ne dela, ampak vidimo, da Avstrijci, Hrvati te ukrepe so sprejeli. Bi morali biti po vaše sprejeti neki ukrepi bolj na meddržavni ravni? Ne? Kaj počne zdaj Evropska komisija v teh dneh? Ali počne dovolj? Ja, Evropska komisija prek Svetovne zdravstvene organizacije opozarja vse države oziroma jih pripravlja, daje navodila, kako naj se ravna. Kolikor slišimo, sosedne države pač govorijo o zaprtju mej v primeru širše pandemije, ne, torej, da pride do pandemije širšega izbruha pač virusov v sosednih državah. Jaz moram reči, da mene žalosti, da naša vlada v odhajanju včasih zelo nonšalantno obravnava ta primer, ne obvešča, nekako se mi zdi, da čaka na
tiste trenutke, ko bo prvi potrjen primer in mene je strah, da ko bo prvi potrjen primer, da bo pa potem še pohujša panika. No. Ja, videli so ne ostre puščice usmerjene že v petek zoper hrvaške vlade Andreja Plenkoviča, pa ne nazadnje tudi zoper zdravniške zbornice Slovenije. Ta komunikacija vlade v odhajanju je izjemno agresivna. Ja, glejte, zdravniki, če zdaj sam na naš primer slovenski, ne, zdravniška zbornica in zdravniki na primarju so upozorili na to, da enostavno ni dovolj zaščitnih sredstev za zaščito zdravnikov, ki bodo zdravili mogoče obolele. Ne. Na to so upozorili, ne, da ni priprava tudi javnih zdravstvenih zavodov in tako naprej. In potem izjava predsednika vlade in ministra, češ, da širijo strah, je za mene, moram reči, neprimerna izjava. Morate vedeti, da zdravniki po zdravniškem kodeksu, če že ne drugače, so obvezani obveščati oziroma opozarjati na stvari, ki v javnem zdravstvu niso dobre oziroma ki ne delujejo dobro v smislu, da bi lahko zaščitili bolnike in seveda sebe. In na to so upozorili. In predstavnica zdravniške zbornice, predsednica zdravniške zbornice danes lepo povedala, oni želijo samo odgovore na vprašanje, ali je dovolj zaščitnega materiala, ali je dovolj razkužil, ali se ve, katere so vstopne točke, kje se bo testiralo, kam se bo pošiljalo bolniko in na to niso imeli odgovora. In to ni širjenje panike. Oni želijo samo odgovore. In če je potem ministrstvo na to odgovorilo toliko bolje in pravi, da prihajajo odgovori, vendar počasi. Kako pa komentirate odločitev Univerzitetnega kliničnega centra, da bo javnost obveščal o novem stanju na področju koronavirusa predvidoma enkrat na teden? Prvo, jaz sem zelo kritična na to obveščanje javnosti, ker zdaj kar vsak obvešča javnost, kar vsak sklicuje tiskovne konference. Jaz mislim, da bi morala imeti vlada, ki je v odhajanju, enega tiskovnega predstavnika, ki bi dnevno obveščal, torej, kaj se dogaja v UKC-ju, kaj se dogaja v bistvu na celotni državi. Tako pa vidimo, enkrat gre pred kamere minister, enkrat državna sekretanka, enkrat UKC. Tega je preveč. Zdaj je pa tega preveč. Toliko, ko je bilo tega premalo teden dni nazaj, oziroma ni bilo, toliko je zdaj tega preveč. In potem je pač prihajajo enkrat iz zdravniške, oziroma različne informacije, obveščanje enkrat na teden, gledajte, lahko se dnevno obvešča, naj obvešča in je to to. Ja, in zaradi tega, kar ste omenili, ne, imajo ljudje tudi precej nasprotujoče si informacije o tem, kako resna je grožnja za Slovenijo, za zdravje Slovenk in Slovencev. Neki očitki tudi na račun Slovenske demokratske stranke zaradi opozarjanja na koronavirus, češ, da so ljudje panično odšli po zaščitne maske, da jih je izmanjkalo, da zmanjkujejo živila na policah. Komentar. Ja, gledajte, jaz sem sam rekla tako, ne, jaz sem, ne vem, prejšnjo soboto, mislim, da, ne vem, kaj bo tam 20. februarja, na Twitterju začela v bistvu objavljati, kako se ljudje zavarujejo pred koronavirusom oziroma normalno delujejo v teh okoliščinah, ker nestavno ni bilo nebenih upozoril oziroma napotkov. No. Potem so povedali, ja, vse imamo na naši spletni strani, vse smo opozarjali, vse smo povedali, ampak tega ni bilo. No. In potem se začnejo širiti tako imenovane fake news, ne. Ja, eno bolel v Celju, pa v Mariboru, pa zdaj, pa potem vse tiste slike, češ v Milano, primankuje že živil. In to ljudi spravlja na cesto, ker ni bilo nekega enotnega stališča vlade ali ministrstva za zdravje, ki bi povedali, gledajte, tako in tako se postopa, dokler ni primera, je, ne, ni treba zganjati panike. In to je naredilo paniko. Ne? Zamudili so v obveščanju in v odkriti komunikaciji z ljudmi. Ja, Jelka Godec, hvala za enkrat. Mi da bo najin pogovor še nadaljevala po oglasih. Zdaj torej so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva. Še vedno je moja gostja, poslanka Slovenske demokratske stranke Jelka Godec. Vlada Marjana Šarca odhaja. Verjetno bo vaš predsednik jutri izvoljen za novega mandatarja. Vlada se bo oblikovala recimo v nekaj tednih, potem pa, da nastopi svoj mandat, bo preteklo še nekaj časa. Mudilo se bo, kaj ne? Povejte mi, kako se bo nova vlada po vaše lotila bitke s koronavirusom? Bo to njena prednostna naloga v turbulentnih časih prihaja na oblast? Ja, res so časi zanimivi, turbulentni na eni strani koronavirus, ki pritiska z ene strani, bom rekla, zahoda pa iz vzhoda migrantski val. Bo kar nekaj, bom rekla, hudih tem oziroma perečih tem. Jaz moram reči, da
Verjamem bodočemu predsedniku vlade in mislim, da je prava oseba na pravem mestu in bo znala preudarno, jasno in glasno povedati, kako se zadeve lotiti oziroma tudi ministerska ekipa bo takšna, po mojem saj, ki bo znala te zadeve pravilno reševati, ne na, bom rekla, na Šarčev način z čudnimi izjavami, ampak z dejanji in z resnim pristopom. Ja, pa vendarle, Jelka Godec, ne, vi ste v prejšnjem mandatu razkrivali korupcijo v slovenskem zdravstvu, s tem ste se ukvarjali tudi v tej novej preiskovalni komisiji. Vaš predsednik je ves čas v zadnjih letih govoril, v zdravstvu je treba narediti red. Ne? Pa ste v SDS-u ta resor prepustili Desusu, konkretno verjetno Tomažu Gantarju. Vas to skrbi osebno? Glejte, zadeve še sicer niso jasne. Ne? Jutri bo glasovanje najprej premijeju, potem bo premijer podal pač spisek ministrov, resorjev, na kakšen način se razdelilo. Glejte, nekaj so pogajanja, sestava nove koalicije, včasih je pač potrebno tudi sklepati kompromise. Jaz verjamem, da naš predsednik vlade ve oziroma je znal pravilno oceniti zadeve. To še nič ne pomeni, vlada deluje skupno, torej kot koalicija in vse tisto, kar je tudi v koalicijski pogodbi, je nekako na ravni tistega, kar Slovenska demokratska stranka zagovarja. In jaz bi rekla, da ne preuranjeno devati ocen, da bi nas karkoli skrbelo. Ocene bomo dali lahko čez, tako kot je bilo rečeno, na pol leta. In se bo potem videlo, ali so bile stvari izpolnjene ali ne. Ja, pa vendar lahko ne komentirava tole. Kaj bo zdaj prednostna naloga novega zdravstvenega ministra, če razmišljava o koronavirusu? Ja, prednostna naloga mora biti vsekakor v bistvu zdaj nekako pogledati, kje zdaj, kaj je ta vlada pustila. Ne? Potem pa določene ukrepe verjetno spremljati skladno z ostalimi državami, z Avstrijo, Hrvaško, Italijo, z dogovori z njihovimi ministri. Ne gre samo za ministra za zdravje, tudi zunanje zadeve, notranje zadeve bodo se seveda vključile. Medresorsko sodelovanje je pomembno, svet za nacionalno varnost, ki vemo, da je Šarec ni želil sklicati. Tudi te stvari, potem je tukaj še civilna zaščita. Tako da kar nekaj stvari bo treba mogoče postaviti popolnoma novo, tudi to hierarhijo, kje se zadeve urejajo. Ja, gospa Godec, ne bova danes v temi dneva strašila ljudi, pa vendarle eno vprašanje še imam za vas. Ne. Bo to vprašanje koronavirusa tudi za recimo notranjega ministra, glede na to, da je vsaj kar se tiče virusa zadeva v Iranu šla izpod kontrole v podobnih državah, odkoder prihaja kar veliko ilegalnih migrantov. Turčija je v petek odprla svoje meje, več kot 100 tisoč ljudi je že na poti v Evropo. Se lahko bojimo, da bo virus prihajal v Evropo tudi po migrantski poti? Glejte, virus nima meja. Ne izbira, ne barve poti, ne vere, ničesar. Torej potuje je človeka na človeka, tudi preko živali se prenaša. Tako da iz različnih poti lahko pride, ne? Virus v Slovenijo. Ni zastraši, torej, da samo z migrantskim valom, ampak samo z Italije lahko pride na kakršenkoli drugačen način. Kot sem dejala že prej, jaz mislim, da bo potrebno medresorsko sodelovanje, svet za nacionalno varnost, seveda pa sodelovanje z vsemi državami, ki so na tej poti oziroma na naše sosednjimi državami. Usklajevanje verjetno bo potrebno notranjih zunanjih ministrstv in pa ministrstva za zdravje vsekakor, tako da samo upam, no, da v teh pomladnih mesecih, da se bodo stvari zajezile prej kot, bom rekla, mislim, da bo se čim prej zajezile, no, in da ne, res ne bo pri nas prišlo do izbruha te. Ja, gospa Godec, ne glede na to, da so primere koronavirusa odkrili v Gorici, ki je streljajo od Nove Gorice, pa v Vidmu, pa ne nazadnje v Trstu, ne, vse to so obmejna mesta, je verjetno samo vprašanje časa, kdaj bo prvi primer potrjen tudi v Sloveniji. Bilo bi verjetno nekako nespametno sklepati, da ga pa tukaj pri nas ne bo v naslednjih tednih. Ko bo virus v Sloveniji, kaj bo to pomenilo za Slovenke in Slovence? Ne? A kaj se bo spremenilo? Bo to začetek nekega strahu, neke epidemije ali je potrebno stati miren tudi, ko bo prvi primer v Sloveniji? Glede, vsaka stvar, ki je nova, ki je ne poznaš, te strah. In seveda, ja, nesmiselno je misliti, da koronavirus v Sloveniji ne bo. Ne? Tudi kasneje se bo kak drug virus pojavil. Imeli smo ptičjo gripo, imeli smo SARS. Vse smo preživeli, bom rekla. Vse se da urediti. Jaz mislim, da je potrebno seveda ostati miren. Glede, če ko bo, kakorkoli bo ta primer, bo se kakor v karanteni, izolacija in tak naprej.
Pomembno samo to, da se ne širi prehitro. Ne? Vemo, da pa predvsem je pomembno za bolnike, ki so ki imajo probleme z srcem, bolele na pljučih in tako naprej, da ne pridejo stik s tem virusom drugače, pa gledajte se prav tako da ozdraviti. Ozdravljivi so, je ta bolezen, tako da jaz ne bi širila panike, res ne. Jaz verjamem, da zdravstveni, torej strokovnjaki, torej zdravniki vedo, kako postojo po tem primeru. Konec koncev so imeli že marsikater primer, pa so ga uspešno v Sloveniji tudi rešili. Tako da jaz bi zaupala zdravniški službi, no, in pa seveda njihovim navodilom potem kasneje. No, ampak ko bo predvsega potrjen ne, ta prvi primer v Sloveniji, ali so Slovenke in Slovenci po vaše dobro obveščeni, kako ravnati in kakšna je lahko preventiva? Ne? Včasih se ob takšnih epidemijah izdaja tudi neke brošure, ki jih ljudje dobijo na domove, kako se ustrezno in varno zaščititi pred koronavirusom. Ste razmišljali tudi o čem takem? Glejte, v tej sodobni družbi o digitalizaciji dobimo te informacije res na vsakem koraku, lahko tudi preko interneta, preko socialnih omrežij. Ampak virus najbolj prizadene starejše, ne, ki nimajo teh omrežij. Ja, to je res, ne, ampak tudi starejši gledajo televizijo, dnevnik in tak naprej. In jaz mislim, da kar nekaj teh informacij je bilo. Verjetno mogoče, če bi se izkazalo tudi takšna možnost, obveščanje je zdaj v zadnjem tednu res pospešeno, no? Tako da jaz mislim, da tudi do starejših lahko pride. Zdaj, jaz bi rekla, da bi treba počakati pa videti, ne, če je to smiselno ali ne. Tudi šole so dobile obvestila, ne, zdaj končno po tistem sklepu na odboru za zdravstvo. Je pa res, da pravim, zamujamo oziroma so zamujali z temi obvestili. No? To je največja napaka. No? Ja, gospa Godec, ker se bliže v koncu naše oddaje, morda takole zaključna misel po vaše ne v regiji Evrope, Evropski uniji, kakšno je neko zgledno obdobje, ko bi lahko po vaše ta virus zajezili? Joj, to pa težko reči. Ne? Zdaj na Kitajskem je to trajalo kar štiri mesece. Zdaj poročajo, zdaj, če to, so informacije verodostojne, upadanje od tega. Jaz mislim, da smo v Evropi dobro zdravstveno oskrbljeni in se da to prej zajeziti. Ne? Je pa pravim vprašanje, če se ljudje tega zavedajo, torej, da v času pandemije je res ni dobro hoditi po trgovskih centrih, bolan že tako ali tako, ne, in da se pač držijo ljudje, da so dovolj osveščeni tudi sami pri sebi, ne, da jih moraš obvešati in prositi, da ne določenih stvari ne delajo, ampak da sami nekako poskušajo stvari zajezitno oziroma se ravnati odgovorno. Ja, morda samo že tole. Ne, včeraj je bil recimo v Stožicah koncert nekega kolumbijskega zvezdnika Malume. Ljudje so prihajali iz vseh držav regije, 12 tisoč ljudi. Bile so kritike, takšen koncert bi morali odpovedati. Glejte, bilo je, da v evropskih državah se po primeru pa primer odloča. Ne? Jaz vem, da so tudi veliki kongresi odpovedani v Avstriji, v Italiji, v Nemčiji, Angliji. Zdaj, zakaj je bila takšna odločitev, ne vem, ampak je tudi v sosednjih državah, pač, da se od primera do primera stvari pač dogajajo oziroma odpovedujejo ali pa ne. Tega primera ne poznam, no, žal, ne morem komentirati, ampak je pa vprašanje tudi recimo bilo zadnjič Planica, ne, skokov. Zdaj, če bo pandemija, vprašanje, kakšno bo je dovodila tudi z strani Svetovne zdravstvene organizacije. Gospa Godec, najlepša hvala za vaša pojasnila. Hvala vam. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. To je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno jutri, ko bo verjetno potrjen nov mandatar slovenske vlade, Janez Janša. Lep preostanek večera, lahko noč.